10, 19, 50. Vprašam je. Zdravlja, pa denar. Ja, kaj, bo te lahko misli na eno zadevo, kaj točno da radi? Te pa denar, no, te pa denar. Ok, zaprite oči. Ste vi imeli težave z mehurjem ali pa ste imeli kako bolo, da se vam je naredila na noge? Ne. Kaj imate z nogo, če pa vidim, da imate? Ne imela da? Nogi sem imela malo poškodovano, desno. Ja, pa vam je se kaj, kakav bula naredila ali pa karkoli? Ja, čutim pa jak je neka bula tak malo. To vam govorim. Ok, glede vašega zdravja in denarja, povejte mi, kdo vam je umrl, vidim smrtni primer. Mama. Ja. Odkar vam je mama odšla, vi imate nad sabo črno mankijo.